Večer. Lepo pozdravljeni na našem tretjem srečanju, kjer je rdeča nit Duhovne akademije v tem letu drugačnost. Kako je kristjan drugačen in kako naj sprejema druge? V čem se kristjan razlikuje od drugih ljudi in kako naj se vede do drugih. S tem izzivom so se soočali kristjani vse od svojega začetka. Pri cerkvenih očetih najdemo izjemno bogata spoznanja o tem, kakšna je poklicanost kristjana v svetu, ki lahko tudi nam pomaga razumeti našo vlogo in naše poslanstvo. Zato smo nocoj zelo veseli, da je z nami profesor, doktor, docent Miran Špelič, frančiškan, teolog, jezikoslovec, prevajalec in pedagog. Profesor latinščine in francoščine, diplomiral je tudi iz teologije in doktoriral na Patrističnem inštitutu v Rimu, na Lateranski papiški univerzi o oboštvu v apofetegmah učitev. Je eden najbolj priljubljenih predavateljev na teološki fakulteti Univerze v Ljubljani, hkrati pa tudi predstojnik Inštituta za patristične študije. Nocoj bo doktor docent dr. Miran Špelič z nami razmišljal o temi Kristjani prvih stoletij in drugačnost. Zato, spoštovani profesor, prosim, prevzemite ta mikrofon. Lepo pozdravljam. Dobro večer. Prvi kristjani vas lepo pozdravljajo in vam služijo za zgled. In prvi kristjani so radi molili, zato tudi mi zmolimo, kar morda skupaj tole molitev, enega od prvih rimskih škofov, Klemena Rimskega, imenu očeta in sina in svetega duha. Daj, Gospod, naj zasveti tvoje obličje na nas, da bomo v miru uživali dobrote, da nas bo tvoja močna roka ščitila in nas bo tvoj dvigneni laket rešil vsakega greha, in osvobodi nas tistih, ki nas po krivici sovražijo. Daj slogo in mir nam in vsem prebivalcem na zemlji, kakor si dal našim očetom, ko so te klicali pobožno v veri in resnici. Slava očetu in sinu in svetemu duhu. Očeta in sina in svetega duha. No, ko sem bil predstavljen, je v besedah moje predstavitve se pojavila tudi tale beseda Lateran, Lateranska univerza, kjer sem pa že doktoriral. Danes je pa praznik tele cerkve. Obletnica posvetitve Lateranske bazilike je, ki je mati vseh cerkva. In čeprav je tukaj spredi neka neorenesančna fasada, si pa moramo predstavljati, da je za vsemi temi marmori da je z vsemi temi marmori obložena stavba, ki je stala že takrat ob samem začetku krščanstva v 4. stoletju, ko je cesar Konstantin se odpovedal svojim kasarnam, tukaj so bile pač neke kasarne, neke garde, posebne cesarske garde, temu se je odpovedal in je to dal papežu Miltijadu, ki je že takoj naslednje leto, leta 314, tam sklical neki posvet škofov, koncil, in tam so potem zgradili tudi prvo veliko rimsko cerkev, to je še danes papeževa stolnica. In te cerkve niso nikoli porušili, kot so recimo porušili svetega Petra in zgradili novega, večjega. To cerkev so samo obnavljali, prenavljali, oblagali in dejansko, če bi šli arheološko gledati zidove, bi nekje na sredi našli tudi tisti stari zid še od samega začetka. Sicer je to bila palača nekega gospoda Laterana, ki jo je podržavil najprej cesar Neron, ker je ta gospod Lateran imel neko zaroto proti cesarju.
Potem je 150 let kasneje neki drug cesar vrnil njegovim naslednikom, vsaj delno vrnil to posest, v delu pa je zgradil svoje vojašnice za gardo, no, nazadnje pa to dobila cerkev in papeži so stanovali pri tej cerkvi od 4. do 14. stoletja, po avinjonskem izgnanstvu pa so šli raje v Vatikan k svetemu Petru. Še vedno pa je to papeževa stolnica in zato mati vseh cerkva in ima danes prav praznik. To ni samo god, to je prav praznik. Saj malo si jo poglejmo še takole znotraj. Tam zgoraj sta kipa Petra in Pavla, desno in levo so drugi apostoli. V apsidi pa, če dobro pogledate, vidite tamle dva možička, ki sta malo nižja, se pravi od sredine drugi na desno, pa drugi na levo. To sta sveti Frančišek pa sveti Anton. Pač povsod se zrinejo tile frančiškani. Sem je namreč Frančišek prišel k papežu po potrditev svojega vodila v lateransko baziliko, palačo, in tukaj je dobil potrjeno, da sme živeti na ta način in to palačo je on v sanjah popravljal papežu. Ko se je papežu sanjalo, da se neka cerkev podira, se je tole podiralo in je nekaj obnavljal. In zato so rekli, v redu, če pa že on v sanjah upravljal, mu pa saj ga naredili v apsido. Mal manjše kot ostale svetnike, ampak vendar je tam. Toliko o današnjem prazniku iz teh sta, ki nas povezuje starimi časi. Stopimo torej zdaj k kristjanom prvih stoletij. V času, ko se pojavi krščanstvo, je religiozna panorama zelo bogata. Imamo celo vrsto razno raznih religij, ki jih danes poimenujemo sicer poganstvo, ampak tega je bilo ogromno in vse to je bilo med seboj nekako spremljivo. Edina stvar, ki je štrlela malo ven, je bilo judovstvo, ker je imelo samo enega boga in ni hotelo nobenih drugih. Vsi drugi so lahko častili enega ali več bogov, ampak sam, da so priznavali še druge zraven. Kristjani pa se za Judi pojavijo s to svojo veliko drugačnostjo in se ločijo tako od Judov, kot tudi od ostalih nejudov, tako imenovanih poganov. Ta njihova drugačnost ni bila enostavna in ni bila nemoteča. Druge drugačnosti so bile bolj spremljive, ker imeti 15 bogov pa še dodati 22 novih ni kakva posebna razlika. Imeti enega, ki pravi, da je samo eden, tam pač ni prostora za nobenega drugega zraven. In to je bilo pravzaprav jedro drugačnosti kristijanov. Ločili so se seveda najprej kristijani od judov. Prvi kristijani so vsi judje. So ena od mnogih judovskih skupin. Tudi judje so imeli precejšnjo panoramo, čeprav jih ni bilo tako zelo veliko, vendar pa poznamo, že iz evangelija poznamo farizeje, saduceje. Poznamo potem še zelote, en od apostolov je bil zelot, gorečniki, ki so skoraj da teroristi tistega časa. Poznamo malce esene, ki so živeli v nekih meniških skupnostih, tam ob Mrtvem morju. Potem so v apostolskih delih omenjeni helenistični judje, se pravi tisti, ki so malo koketirali z grško kulturo, ki so tudi prevajali svetopismo v grščino, ki so se tudi soočali z grško filozofijo. In potem se pojavi še ena skupina, so pa tile, Kristusovi učenci, Nazarenci, kakorkoli se mi že reklo. Še ena skupina judov, v redu, ampak ta skupina je bila bolj drugačna, kot so bile ostale skupine med seboj drugačne. Predstavljate si različnost judovskih skupin farizejev in saducejev. Farizeji se držijo postave do zadnje pičice, upoštevajo vsa določila. Saduceji tudi spoštujejo postavo, ampak hkrati pa ne verujejo v duhovni svet. Ne verujejo v angele, obstoj angelov, ne verujejo v večno življenje človeka. Ko umre, pač umre, konec je z njim. Bi rekli, nima jih na razlika. Ampak vseeno, brez težav so taki in drugačni ostali v skupnosti judov. Tile, Jezusovi, pa štrlijo ven in se hitro ločijo, že pravzaprav v prvi, drugi generaciji kristjanov, se začnejo ločevati od njih. Zakaj?
ker so odprti še za druge. Judje so bili nekako zaprto, versko in narodno zaprti. Imeli so simpatizerje, sem pa tja je kdo se pojudil, je postal prozelit, ampak kristjani pa naenkrat pojdite po vsem svetu, poznanite evangelij vsem ljudstvom, to pa ne gre v judovski koncept. To pa ne more biti več njihovo. In zato se kristjani že v drugi generaciji vernikov ločijo od judov, ker se obračajo tudi na pogane. Ker tudi pogane sprejemajo va medse. Pogane, ki ne postanejo najprej judje. Zato jih judje izločijo. Še posebej se to zgodi okrog leta 70, ko imamo judovski upor, ko se judje vsi nekako povežejo med seboj. Kaj pa ti kristjani? S kom bodo potegnili? Ali z judi, kar so bili? Ali bodo potegnili z našimi nasprotniki, ker jih je tudi med kristjani že cel kup? Skratka, nezanesljivi so, izločimo jih. In tako so kristjani postali drugačni od judov in so začeli živeti svojo lastno identiteto, ločeno od judovske. Izločali vas bodo iz sinagog, se spomnite tistega teksta, to odseva. In kdor vas umori, bo mislil, da je naredil dobro delo, ker umori odpadnika od judovstva. Ampak, ko judje izločijo kristjane, se ti še vseeno ne morejo priključiti vsem ostalim, torej poganom. Ločujejo se tudi od poganov. Zakaj? Ja, po svojem enoboštvu. Samo enega boga imajo in ne priznavajo, ne sprejmejo nobenih drugih bogov. In cel kup drugih posebnosti jih še ločuje od siceršnje populacije. Imenujejo se sem tretja tudi tako imenovani tretji rod. Prvi rod bi bili recimo judje, drugi rod so pač ti narodi, ne judovski narodi, oni so pa tretja vrsta. Nekaj čisto novega in svojskega. In vemo, da drugačnost zna biti precej moteča. In kje to opažamo? Tu imamo pred seboj troje besedil, ki si jih bomo malce ogledali in ob njih še poglobili pojem te drugačnosti kristjanov v tistem času. Morda samo še na načelni ravni, kaj je drugačnost. Drugačnost je lahko nekaj, kar nas obogati, lahko pa drugačnost tudi nekaj, kar nas ovira, kar nam onemogoča življenje. Z dveh vidikov lahko gledamo na to drugačnost. Nekaj moramo pustiti še za naslednje srečanje čez 3 tedne. Ne smem povedati danes še vsega. Torej, najprej gremo k evangelijem in k temu, kako evangeliji pokažejo na drugačnost kristjanov. Tole napove Jezus svojim učencem v Markovem evangeliju 13. poglavju. Izročali vas bodo sodiščem in vas pretepali po shodnicah. Pred oblastnike in kralje vas bodo postavljali zaradi mene. Izdajo bo v smrt brat brata in oče sina. Otroci bodo ostajali proti staršem in jih pobijali. Vsi vas bodo sovražili zaradi mojega imena, kdor pa bo ostrajal do konca, bo rešen. Skratka, dokaj slika, ki ni ravno idealna, to ni nekaj, za kar bi se človek z veseljem odločal. Je pa realizem. Jezus svojim učencem ne prikriva težavnosti, tiste drugačnosti, v katero vstopajo, ko se odločajo zanj. Ko vzamejo evangelij za svoje vodilo. Računati bodo morali na sodišča, na pretepanje po shodnicah, to je čisto judovska kazen, 40, eno manj kot 40 jih je tudi Pavel dobil, in pa postavljeni pred oblasti in kralje za smeh in za smrt. Izdaje v družini. Brat brata, oče sina, otroci proti staršem. Ampak kljub temu, pravi Jezus, je treba ustrajati v tej drugačnosti, kajti ta drugačnost vodi v rešitev. Samo če se v tem evangeliju ustraja, potem lahko upamo na odrešenje. Pavel, generacijo kasneje, piše o tej razliki. Judje zahtevajo znamenja,
Grki iščejo modrosti, mi pa oznanjamo Kristusa, križanega, ki je judom spotiko, poganom norost. Tisti pa, ki so poklicani judom in grkom, je Kristus Božja moč in Božja modrost. Tu vidimo, kako prvo krščanstvo vidi svoje razlikovanje od judov. Judovsko vero nekako osredini na željo po znamenih. Tudi v evangelijih vemo, da so judje dostikrat izzivali Jezusa in ga dražili, daj pokaži nam že neko znamenje, da bomo verovali. Kot da je znamenje tista obvezna sestavina. Jezus naredi veliko znamen. Janezov evangelij je sploh evangelij sedmih velikih znamen. Janez ne govori o čudežih, govori o znamenih. Vino v Kani Galilejski je znamenje. Obujanje Lazarja je znamenje. Judje to zahtevajo, še vseeno pa nič ne dobijo. Grki iščejo modrost. Grke se torej Pavel predstavlja kot tiste velike filozofe, vse poznamo Sokrata, Platona, Aristotela in ostale. Za Grka je tipična iskanje filozofije. Ampak pri nas pa niti znamenje niso najvažnejša, niti modrost ni najvažnejša, čeprav oboje obstaja, ampak oznanjamo Kristusa in to križanega. To je znamenje in to je modrost. To, na čemer se judje spotikajo, to, kar je za pogane nespamet, to je za nas največja moč in modrost. Tu že vidimo zdaj, kje so temelji razlikovanja, drugačnosti. Kristus. Kristus je tista točka, okrog katere se vse zasuče. Zdaj pa vas povabim, da no, se ni treba ravno gledati zdaj na liste, če kdo ne vidi, a pa če koga moti tole tresenje slike, lahko potem pa še tudi iz papirja prebere, sicer boste pa še doma si lahko na listih tole ogledovali. Izbral sem dve besedili, Didahe in pa pismo Diognetu. Didahe, nauk 12 apostolov, je verjetno prvi krščanski zunaj svetopisemski spis. Zelo znamenit, zelo dobro poznan v antiki in pravzaprav ves čas, čeprav se je ta spis potem izgubil. In ga več stoletij pravzaprav nismo imeli nikjer. Je bil založen. Potem pa ga neki pravoslavni škof v Carigradu odkrije tam v sredini druge polovice pred zadnjega stoletja, se pravi okrog 1870, ga najde, 10 let ga študira, ga objavi in v enem letu prevedeno vse svetovne jezike. Slovenski prevod najdete v posamezni knjižici lahko, na spletu, v spisu, v knjigi Spisi apostolskih očetov in pa v tisti debeli zbirki Zgodnje krščanski spisi. Besedilo je kratko, če ga na glas preberete, bi ga bilo za recimo 20 minut. To besedilo so verjetno se morali kristjani naučiti na pamet. Tako kot veroizpoved. Zakaj neki? To je dopolnilo kerigme. Kerigma ali oznanilo je tisto, kar prinese oznanjevalec, apostol, evangelist. Namreč Jezus Kristus, Božji sin, se je učlovečil, je bil križan, je umrl in je vstal in v veri vam, ki jo izrazite s krstom, imate tudi vi lahko vstop v večno življenje. To je kerigma, osnovno temeljno sporočilo krščanstva. Kaj pa zdaj iz tega sledi in kaj potem? Potem pa sledi nauk. Nauk, ki ga moramo sprejeti, ki ga moramo podati in sprejeti, nauk o življenju. Kaj zdaj pomeni, če jaz to verujem? Potem pomeni, da živim na tak in tak način. Da tako in tako molim, da je tako in tako ravnam. In iz tega se zdaj le vidi, kako drugačno je bilo življenje prvih kristjanov od nekega poprečnega življenja antičnega človeka. Prvi del tega spisa govori o dveh poteh. Dve poti sta, pot življenja in pot smrti, razloček med tema dvema potema pa je velik. Na ta način so že judje oznanjali moralni nauk. Iz tega je očitno, da je avtor tega bil judovski kristjan.
pojem dveh poti, ena tista, po kateri se pride v rešenje, ki je dobro življenje, in druga slaba pot. In tu imamo zdaj opis poti življenja, kako naj kristjan živi. Če spreme Kristusa za odrešenika, kako se to potem pozna na njegovem vsakdanjem življenju. V čem se bo on ločil, v čem bo on opazen v tedani družbi. To je pot življenja. Prvič, ljubi Boga, ki te je ustvaril, drugič, svojega bližnjega, kakor sam sebe. Tu imamo rahle nijanse glede na tisto, kar je povedano v Evangeliju. V Evangeliju Jezus na vprašanje tistega pismuka, katera je največja zapoved, pač citira ti dve zapovedi iz stare zaveze. Tukaj lepa, ljubi Boga, ki te je ustvaril. Podarek je na tem ustvarjenosti. Bog te je ustvaril in zato si ga dolžan ljubiti. Potem pa tudi drugič, ljubi svojega bližnjega, kakor sam sebe. To je pač prepisano iz svetega pisma. In potem zlato pravilo, pravzaprav srebrno, če smo natančni, česar nočeš, da bi kdo storil tebi, tudi ti drugemu ne delaj. To imamo že v stari zavezi, v Tobijevi knjigi. Še boljša varianta je, kar hočeš, da bi ti drugi storili, to ti stori njim. To pač zlato srebrno pravilo. To je logika, ki jo krščanstvo pobere že iz svoje zgodovine, iz svojega prednika judovstva. Kaj pa zdaj to pomeni? Ne delaj drugemu tega, oziroma ljubi svojega bližnjega. To je zdaj treba nekako razložiti in dati primer. Nauk teh besed pa je tale. Blagoslavljajte tiste, ki vas preklinjajo, tudi to smo že slišali v svetem pismu, in molite za svoje sovražnike in se postite za tiste, ki vas preganjajo. A to je pa še nekaj novega zraven. Smo v dobi preganjan. Kristjane že preganjajo. In kakšen naj bo odnos do preganjavcev? Normalna človeška reakcija je neke vrste upor ali pa celo maščevanje. Ne, tukaj pa imamo postite se za tiste, ki vas preganjajo. Če te kdo udari po desnem licu, mu nastavi še drugo in boš popoln. Kaj si torej kristjan prizadeva? Prizadeva si za popolnost. Bodite popolni, kot je popoln nebeški oče. In kdaj bo popoln? Kadar bo izključil maščevalnost. To je zdaj torej tista specifika kristjanov, odpoved maščevalnosti. Justalionis, pač to pravilo povračanja, zob za zob, oko za oko, je bilo odlično pravilo takrat, kadar je bilo, ko je bilo potrebno omejiti maščevanje. Vemo tudi pred desetletji, kakšna je bila logika zastraševanja med drugo svetovno vojno. Če so ubili partizani enega Nemca, so potem Nemci pobili vsakakih 10 Slovencev. 10-kratno maščevanje. Justalionis to prepoveduje. Omejuje maščevanje, če že mora biti, na 1-1. Zob za zob. No, se, če si predstavljamo, če je nekdo komu zbil 5 zob, potem mu ne ostane noben več, ker so zobje, število zob je omejeno. Kristjane je torej zaznamovala nova drža nemaščevalnosti. Potem še več kot to, ne samo nemaščevalnost, ne samo ne vračati slabega, daj vsakemu, ki te prosi, in ne zahtevaj povračila. Oče namreč hoče, da se od njegovih darov vsem daje. Toda tudi to je rečeno, naj se spoti miloščina v tvojih rokah, dokler ne spoznaš, komu jo daš. Zanimiv stavek. In tu bomo se kratko ustavili ob krščanski dobrodelnosti. Že klasična antika pozna dobrodelnost, vendar pa ima ta povsem drugačno motivacijo. Bogati v družbi so bili dolžni pomagati revežem, vendar pa zaradi sebe. S tem, ko so si nabirali tako imenovane klijente, te odvisnike, ki so bili odvisni od njih, s tem so si večali ugled v družbi.
Več, ko je ljudi prišlo na vrata trkati in prositi k nekomu, bolj je bil ugleden, kajti niso smeli od vrat do vrat. Če bi nekdo klient, je bil klient pri enem dobrotniku in je to bil njegov. In tisti dobrotnik si je štel v čas, da je imel 50 tistih, ki jim je pomagal. Nekdo drug jih imel pa samo 40. Se pravi, dobrodelnost, ki je osredotočena na dajalca, ki se sploh ne ozira, kdo to dobiva, kaj to dobiva, tam ni bistveno. Bistveno je, da on, ki ima, daje in da je zato dobi več. Krščanska dobrodelnost pa ima središče v očetu. Oče hoče, da se od njegovih darov vsem daje. Vsi smo obdarovani in zato tudi morajo vsi biti tega deležni. Če kdo dobi več, mora to deliti s tistimi, ki imajo manj. Ampak ne zaradi sebe, zaradi očeta, ker je to Božja volja. In s tem tudi se vzpostavlja solidarnost med verniki. Obenem pa imamo še ta zanimiv stavek. Naj se spoti miloščina v tvojih rokah, dokler ne spoznaš, komu je daš. Kaj to pomeni? Da treba dolg časa držati tisti kovanec v roki, preden se odločiš in daš, ta je pa ta pravi. Kaj to pomeni? Krščanske skupnosti niso bile ravno skupnosti vele bogatinov, ki bi lahko razsipali dobrodelne namene, ampak je vsak moral dati, ker pa je bilo to malo, kar so lahko dali. Je bilo treba dajati po pameti tistemu, ki zares potrebuje. Ne tistemu, ki je najbolj glasen, tistemu, ki zna najbolj učinkovito zgodbo oblikovati in s tisto zgodbo izžicati še več na vseh močih koncih. Tudi miloščina, tudi karitas mora biti razsoden in nekako premišljen. Kristjane zaznamuje to, vidimo, nemaščevalnost, dobrodelnost. Druga zapoved, malo preskakujem besedilo, druga zapoved pa se glasi, ta, ki je v zvezi z odnosom do bližnjega, ne ubijaj, ne prešuštvuj, ne zapeljuj dečkov, ne nečistuj, ne kradi, ne čaraj, ne zastrupljaj, ne uničuj otroka v materinem telesu in rojenega ne mori. Nekaj zapovedi je čisto znanih iz dekaloga, iz 10 božjih zapovedi, nekatere so pa tukaj, kot vidite, že tudi nekako razložene. In vidimo, kaj je zaznamovalo kristjane v tistem času. Nekaj, kar naj bi nas zaznamovalo tudi danes. Ne ubijaj, jasno, ne prešuštvuj, jasno, ne zapeljuj dečkov. Pedofilija je bila v antiki pravzaprav dokaj normalizirana. Normalizirana v smislu, je bila del običajnih stvari, ni bila ravno tako, da bi vsi bili pedofili od prvega do zadnjega, ampak če je kdo bil, se to ni štelo za kak poseben prestopek. Čeprav verjetno v nekako ljudem to ni bilo pretirano všeč in niso tega na veliko propagirali. Ampak kristjani se od tega distancirajo. Potem pa tudi ne nečistuj, ne kradi, ne čaraj, ne čaraj. Očitno je bilo, v antiki je bila magija zelo razširjena in razvejana. Arheologi so našli ogromno tako imenovanih tabule in fikse, zarotilnih tablic, kovinskih tablic, kjer so bili zapisani uroki. Zoper koga ali za koga. Za kristjane to ni bilo sprejemljivo. S tako prakso mora pač kristjan prenehati, če počne take reči. Ne zastrupljaj. No, tudi struparstvo je bilo zelo dobro poznano v antiki, tudi na cesarskih dvorih se je naveliko zastrupljalo. Kristjan to šteje kot umor, seveda. Potem pa ne uničuj otroka v materinem telesu. Splav. Splav ni moderna zadeva in tudi boj proti splavu ni od včeraj. Že v antiki so kristjani jasno povedali, v čem se ločijo od ostalih. Da tega ne sprejemajo,
da tega ne smejo početi, če želijo hoditi po poti življenja. Ampak ne samo splav, v antiki je bilo dovoljeno tudi še umor rojenega otroka, izpostavitev otroka. Tega niso prakticirali v zelo veliki meri, ampak zlasti takrat, kadar je otrok, ki se je rodil, bil očitno deformiran. Se pravi, če je kazal znake kakšne pohabljenosti, Downov sindrom ali neka šepavost, potem so ga preprosto odložili in so ga pustili, da umre. Niso ga sicer direktno ubijali, ampak lahko ga je vzel kdo in ga potem vzgojil za sužnja, lahko je pa preprosto tam bil prepuščen na milost in nemilost ljudem, ki smo mimoidočim. In kristjani so tudi že pobirali takšne otroke in jih reševali. Tudi, če samo za kratek čas. Mislim, da danes smo prišli vsaj do tega, da se rojenih otrok ne pobija, oziroma, da se tisto šteje za umor. Upati pa smemo, da se bo tudi ta meja pomaknila še naprej. Krščanstvo je šele 2000 let na sceni. To je očitno zelo malo. Premalo smo učinkoviti kristjani. Da bi se, ne da bi prisilili druge. Mislim, da tukaj ne pomaga neka prisila in restrikcija, ampak tista drugačnost, ki pritegne in potegne. O tem še malo več kasneje in na koncu naslednjič. Potem, ne bodi dvoličen, ne v mislih, ne v besedi. Smrt napast je namreč dvoličnost v besedi. Sofizem. Grški filozofi in govorniki sofisti so prav načelno oblikovali resnico tako, kot je njim najbolj ustrezalo. Govorništvo je bilo za njih veda, s katero uspemo prepričati svojega sogovornika v karkoli. To je dejansko dvoličnost, ker vem, kaj je res, ampak jaz pa si naredim drugo lice in predstavljam kot resnico nekaj, kar ni res. To je smrtna past. Ker s to ne reče, je Bog resnica, pa sem jaz na strani neke svoje lastne resnice, obdelne resnice, potem sem proti Bogu. Potem slej ko prej od Boga, ki je Bog življenja, pridem v smrt, ker zavračam Božjo resnico. Govorica ni nedolžna stvar. Ko človek govori, dejansko s to svojo govorico, če ni resnična, če ne odseva tega, kar je v njem, potem se postavlja proti Bogu in na področje smrti. Kristjan tega ne počne, torej kristjani so resnicoljubni in so iskreni. Ne sovraži nobenega človeka, mrveč, ene grajaj, za druge moli, še druge pa ljubi bolj kakor svoje lastno življenje. Tri stopnje nesovraštva so tukaj le prikazane. Ene grajaj. Tiste, ki so dovzetni, ki so spremljivi za tvojo kritiko, tistim ponudi svojo kritiko, svojo grajo. Tam, kjer se sme grajati, izvoli, dovoljeno. Prav je grajati. To ni greh, to ni sovraštvo. Ampak vemo pa, da marsikomu graje ne moremo izreči. Oziroma, če jo izrečemo, da ne doseže svojega namena. Kaj pa takrat, če ne morem priti s kritiko do svojega bližnjega? Bodi si do šefa, ki ne, si ne pusti nič povedati, ali pa tudi do nekega občutljivega podrejenega, do sorodnika. Ali lahko res mož vedno graja svojo ženo, ali žena lahko vedno graja svojega moža za vsako stvar? Ja, za neke stvari upajmo, da lahko. Predstojnik podložnika ali pa podložnik predstojnika. Za druge potem je treba moliti. To je ene grajaj, za druge moli. To je že nekaj takega, kar je ima učinek. Isti učinek kot graja. Še druge pa ljubi bolj kakor svoje lastno življenje. Tam, kjer pa niti molit ne moreš ali ne smeš,
tam pa samo ljubi bolj kot lastno življenje. Tisto jih bo morda spremenilo. Lahko nekoga spremeni, popravi moja graja, nekoga lahko moja molitev, še več kot to je pa tista ljubezen, ko ljubim bolj, kot bi ljubil sebe. To je spet to pa že ta krščanska ljubezen, ki je nekaj silno novega. Še nekaj o dobrodelnosti. Ne obračaj se od siromaka, ampak vse deli s svojim bratom in ne govori, da je to tvoja lastnina, kajti če ste skupni v nemiljivih rečeh, koliko bolj umiljivih. Kristjani so občestvo. In tisto, kar nas najbolj povezuje, je Božje kraljestvo, večnost. To nam je skupno. In če nam je večnost skupna, koliko bolj so nam skupne tudi te minljive stvari. To v bistvu ni prakomunizem, ampak je nekaj večjega in še naprednejšega od komunizma. Tistega komunizma, ko naj bi vsak, ko smo že rekli takrat v zgodovini, da ne bi vsak delal po svojih sposobnostih in prejemal po svojih potrebah. In bi bilo vse od vseh. Ne, ampak tukaj gre za delitev s bratom. Ne govori, da je tvoja lastnina, čeprav to je tvoja lastnina. Se pravi, ne hvali se, da si mu dal nekaj svojega, da si ti tisti veliki dobrotnik. Ne, zavedaj se, to je pač naše skupno, trenutno v moji uporabi, v moji oskrbi, ampak zato, da lahko delim. Potem pa še odnos v službi oziroma odnos med sužnjem in gospodarjem. Smo v sužnjelastniškem sistemu. Kakšen je bo odnos do sužnja? Didahe, krščanstvo, ne ukinja sužnjelastniškega sistema, ampak ga pa oblikuje tako, da je povsem drugačen. Mimo grede, danes, ko smo v demokracijah in ko imamo človekove pravice in svoboščine, vprašanje, ali so res vsi ljudje bolj svobodni, kot so bili v antiki. Ali ni danes še več sužnjev, ki so na drugačen način priklenjeni in nesvobodni, pa ne mislim samo v nekih teh duhovnih sferah odvisnosti, tudi v čisto medčloveških odnosih. Gospodar, nadrejeni, podrejeni. Koliko svobode ima lahko nekdo, ki je podrejen v službi. Ampak kaj pravi, kako se zdaj kristjani obnašajo kot eni, kot gospodari in kot sužni? Ne zapoveduj v jezi svojemu služabniku ali svoji dekli, ki upata v istega Boga, da ne boste izgubila strahu pred Bogom, ki je nad vsemi. Gospodar mora, še vedno lahko zapoveduje, mora zapovedovati, ampak ne v jezi. Če zapoveduje v jezi, je potem nevarnost, da potem lahko služabnik, sužen, da lahko izgubi vero. Zato, ker lahko tudi svojo vero gleda preko gospodarja. Aha, če je gospodar kristjan, pa se tako obnaša, potem pa jaz ne bi bil kristjan. Če je moj šef kristjan, pa se stalno kaže v cerkvi, potem pa ne vem, če bi jaz bil tak kristjan. Vidite, šefi, vaš svojo odgovornost, ker vas je šefal? Zaradi ravnanja, mojega ravnanja, do podrejenih, lahko trpi njihova vera. Kaj pa služni? Vi služabniki, pa bodite pokorni svojim gospodarjem kot podobi Božji v spoštljivosti in strahu. Nobenih Spartakov, nobenih revolucij ne podpihuje, nobenega upora, ampak zakaj ne bo podrejen gospodarju? Ne zato, ker je on boljši, močnejši, ampak ker je Božja podoba. V gospodarju lahko vidi Božjo podobo. Slednjič pa se tudi samo v sebi nosi Božjo podobo. Tukaj gre za revolucijo odnosov, ki ne naredi družbene revolucije, predvsem pa ne operira z nasiljem. Kar zadeva jed, prehrana, vzemi, kar moreš, kar pa je darovano malikom, tega se povsem varuj. S tem se namreč služi mrtvim bogovom. Vemo, da
je drugačnost v prehranjevanju lahko zelo nerodna in boleča. Pa ne gre za izbirčne otroke ali pa za bolezensko stanje raznih celjakij in alergij. Taka drugačnost je prinese v kuhinje nemalo težav. Kristjani so tudi, a že ljudje so bili, kar zadeva hrane, nekaj posebnega. Nič svinine. V makabejskih časih so raje umrli, kot pa da bi pojedli kakšen svinski zrezek, pa tudi če bi govedina bila z napisom svinina, tudi tega, se reki, tudi to ne sprememo. Da bi bili pač dvolični in da bi jedli govedino, ampak kot da bi bila svinina. Ne. Ljudje so že imeli ta skrb za hrano. Hrana, ki jih ločuje in dela drugačne. Kaj pa kristjani? Kristjani smejo jesti tudi svinino, ker niso ljudje, ker jih to ne veže več. Ampak še vseeno se v prehrani ločuje od ostalih. Vzemi sicer, kar moreš, ja, kar je na voljo, samo tega ne, kar je darovano malikom. Kar je posvečeno tem mrtvim bogovom. Bogom, ki niso bogovi. Tega pa kristjani ne smejo jesti. To je pomenilo kar precej sitnosti. Skoraj toliko kot ta brezglutenska dieta. Kaj ti zelo veliko mesa na tržnicah je bilo prav iz templjev. Ker ko so prinesli v templje darovati razne živali, katerikoli že, ni važno zdaj, so en del zažgali, navadno tisto, kar ni bilo za jest, en del so duhovniki imeli za domov, en del so potem pa tisti duhovniški kolegi imeli tudi za zadrževanje samega sebe. Se pravi, so potem dali mesarju, pa je mesar do konca to pospravil in prodal. Darovano je bilo pa že tistim malikom. Kako ugotoviti, kaj je darovano in kaj ni darovano? Kaj je domače pridelano, krščansko pridelano in kaj ni? To je bilo kar sitno pravzaprav v tistih časih. Vaši posti. Kristjani imajo tudi post. In zapoved, naj ne bodo istočasno s posti hinavcev. To ni ravno najlepša beseda, to je očitek, ampak letel je na jude. Ti se namreč postijo drugi in peti dan tedna, vi pa se postite četrti in šesti dan. Se pravi na sredo in petek. Oni so imeli pa drugi, se pravi ponedeljek, pa četrtek. Ne molite kakor hinavc, post. So tudi s postom ne bi se ločili, da se ve, kdo je kdo. Ne molite kakor hinavci, to je malce iz evangelija prepisano, ampak, kakor je zapovedal Gospod v svojem evangeliju, molite takole, Oče naš, ki si v nebesih, in lepo je naveden cel Oče naš, enak kot v Matejevem evangeliju. In še naročilo, to molite trikrat na dan. Zjutraj, opoldne, zvečer. Še danes imamo Oče naš pri hvalnicah, pri večernicah in pa pri maši. Se pravi, v bogoslužju cerkve se Oče naš trikrat na dan ponovi, kot zapoveduje že Didahe iz prvega stoletja. To je ta tekst Didaheja. Naprej govori še o krstu, nekaj malega o Evharistiji, o pomembnih ljudeh v cerkvi in pa na koncu o pričakovanju Jezusovega drugega prihoda. Stopimo še v drug spis, to je pa pismo Diognetu. Ta spis je spet eden od najlepših starih starokrščanskih spisov. Nastal je malo kasneje kot pismo, kot Didahe. Didahe imamo tam nekje konec prvega stoletja. S tem spisom, pismom Diognetu, smo pa nekje sredi drugega stoletja. Ne vemo točno, najbrž ne bomo nikoli vedeli, ker je preveč stoji samo zase to pismo. Ne vemo, kdo je avtor, ni opisa nekih okoliščin, iz katerih bi se dalo sklepati na kakšne zgodovinske dogodke, konkretne dogodke, pač preganjene kristjanov, ampak to je trajalo od Nerona pa do Konstantina in še potem do Julijana. Samega besedila pa tudi nimamo več. Edini prepis, ki je bil pozen prepis, je zgorel v požaru,
knjižnice v Strasburu leta 1870 v času francosko-pruske vojne, ampak do takrat so ga že veliko krat prerisali, prepisali, prevedli, tako da imamo vsaj ta prepis. Besedilo je namenjeno nekemu Diognetu, plemenitemu Diognetu, ki mu piše prijatelj Kristijan. To je Kristijan, piše ne Kristijanu. Didahe je bil spis, ki ga kristjani učijo kristjane, nove kristjane. Sva je čisto v krščanskem okolju. Govorimo o sebi in govorimo o sebi med seboj. Ta tekst je pa napisan strani nekega kristjana, ki piše poganu in ki želi v tem poganu uničiti predsodke, ker so teh predsodkov pa ni bilo tako malo zoper kristjane. Zato predstavi krščanstvo tako, kot on sam vidi krščansko skupnost. Ne uči ga še živeti krščansko, ampak mu samo pove. Kristjanov ne ločijo drugih ljudi, ne zemlja, ne jezik, ne običaji. Ne prebivajo v svojih mestih, ne govori drugačnega narečja in ne žive posebnega življenja. Prebivajo v grških in barbarskih mestih, kamor je koga zanesla usoda, vedejo se po običajih domačinov v obleki, hrani in drugem življenju. Iz tega le zvemo, da kristjani so pravzaprav taki kot vsi ostali. Niso v ničemer pravzaprav v teh stvareh drugačni. Nimajo svoje lastne dežele, da bi imeli svojo deželo, kot jo imajo, kot so jo imeli judje. Nimajo svojega jezika. Tudi judje so imeli recimo nekako svoj jezik, čeprav so govorili večinoma grško, ampak imeli so nek svoj domač jezik, ampak samo za verske stvari, hebrejščino. Običaji imajo pač običaje, ki jih delijo s svojimi sosedi, nimajo svojih lastnih mest, nimajo svojega jezika, nimajo posebnega življenja. Skratka, ja kaj pa potem posebnega? A vendar nikoli ni takega dolgega stavka brez nekega ampak. Kaj pa je tega zdaj? A vendar kažejo čudovit in po splošni sodbi nenavaden način življenja. Njihov bios, spis je grški, je pa drugačen. V čem? Žive v svoji domovini, katerikoli pač že je, katerikoli že to je, a so kakor priseljenci, se pravi tujci. Gre za to, da v antiki je bilo izredno pomembno imeti neko domovino, neko meščanstvo, pripadati nekemu mestu, imeti državljanstvo, bi rekli v današnjem jeziku. Rimsko cesarstvo je bilo pravzaprav samo razširitev mestnih pravic mesta Rima še na druga mesta. In tudi Emona je dobila v nekem trenutku, ko je postala rimska kolonija, je dobila pravzaprav podobne pravice, kot jih je imel Rim. So postali rimski meščani. Tile naši kristjani pa živijo kot priseljenci. Peregrinus, priseljenec, pa ni imel pravic, ki jih je imel domačin. V judovski logiki je treba vedno skrbeti za tujca. Zakaj? Zato, ker so deprivilegirani. Kristjani živijo v tej domovini, ampak kot priseljenci nimajo vseh pravic, kaj piše že, imajo vse pravice, kakor meščani, a trpe vse, kakor tujci. Zdaj, čeprav imajo pravice, pa vendarle nimajo pravic. Gre za neko stalno iskanje ravnotežja ali pa iskanje nekih nasproti, protislovi, tako rekoč. Imajo vse pravice kakor meščani, a trpe vse kakor tujci. Vsaka tujina jim je domovina, a vsaka domovina tujina. Meje med domovino in tujino se torej zabrisujejo. Ženijo se kakor vsi, rodijo otroke, torej normalno življenje. Ampak razlika, ki se tako vidi, a otrok ne zametujejo. To, kar smo opazili že pri Didaheju, kristjane ločijo od ostalih to, da poskrbijo za svoj naraščaj, da so proti splavu in proti detomoru.
imajo skupno mizo, a ne postelje. Malo nenavaden stavek, ampak tu moramo pa za razumevanje tega stavka še prisluhniti enemu od velikih očitkov zoper kristijane. Kristijanom so očitali namreč pogani zlasti troje, da so ateisti, ker nimajo nobenega svetišča, seveda, ker so po domovih so obhajali Evharistijo, niso imeli svojih stavb, nimajo svetišča, nimajo nobenih kipov, nimajo nobenih svečeniških kolegijev, torej so brez Boga. Potem so jim očitali, da so kanibali, da jedo otroke, ker jedo Božjega sina, imajo obed, pri katerem uživajo telo Kristusa, Božjega sina, in pa, da imajo orgije. In to vsi z vsemi, tudi incestuozne, ker so bratje in sestre med seboj, bratje in sestre se ljubijo med seboj. Potem si pa malo mislite, kaj lahko neki Rimljan pomisli v tem stavku, da se bratje in sestre ljubijo med seboj. In zato jasno pove ta neznani avtor, svoj prijatelj Diogneto, ja, skupno mizo imajo, jedo že skupaj, poskrbijo, da tudi reveži dobijo nekaj v tej skupni kuhini, ampak skupaj pa ne gredo v posteljo. V mesu živijo, a ne po mesu. Spet ta meso, ki je dvoumna beseda, v mesu živijo, torej imajo telo, so v telesu, niso neka eterična bitja, hkrati pa ne živijo pa po mesu. Tukaj zdaj meso mišljeno po drugem pomenu besede, mesenost. Ne živijo po nekih vzgibih pohotnosti. Na zemlji bivajo, a v nebesih imajo svojo domovino. Pa smo razvezali tisto napetost med domovinami in tujinami. Zakaj so lahko na zemlji v tujini in domovini? Ker imajo v nebesih svojo domovino. Čeprav bivajo pa na zemlji. Pokorni so danim postavam. Niso oporniki. Niso protidržavni element. Nimajo zarote proti cesarju. Ampak s svojim življenjem premagujajo postavo. To državni zakon, pa tudi recimo judovski zakon, je pa za njih presežen, ker ga spoštujejo ne zaradi sankcij, ampak zaradi moralnosti. Če za rdečo luč zato ne grem, ker vem, da to ni prav in ker s tem spoštujem druge, s tem tudi vzgajam lahko mlajše, čeprav ni nikogar desno pa levo, ne pa samo iz strahu pred kaznijo. Po omejitvah vozite, tisti, ki vozite, ne iz strahu pred radarjem, ampak zato, ker veste, da je to bolj varno in da s tem tudi drugim omogočate daljše življenje. To je to premagovanje postave. Ne samo zaradi zakona, ampak zato, ker je to izraz ljubezni do bližnjega. Na to je odgovor, ljubijo vse, a vsi jih preganjajo. Če oni ljubijo vse, bi morali tudi vsi njih ljubiti nazaj. Ne, pa jih ne. Preganjajo jih. Prezirajo jih. A preziranje jim rodi slavo. Če je kdo preziran, načelno je potem manj češčeni slavo. Oni pa dobijo ravno tem slavo. Obrekujejo jih, a njih pravičnost pride na dan. Obsodbi. Grdijo jih, a oni blagoslavljajo. Sramotijo jih, oni skazujejo čast. Spet ista logika, ki smo jo videli pri Didaheju, ne maščevalnost, ampak na zlo odgovarjati z dobrem. Judje jih napadajo kot drugorodce, saj nimajo jih več za svoje. Grki jih preganjajo. Grki, mišljam tukaj, Grki, Rimljani, to je vse skupaj, pač pogani. In njihovi sovražniki ne vedo povedati, zakaj jih sovraži. Zakaj so kristjani tako v želodcu tistim ostalim? Ker jih moti njihova drugačnost. Da nakratko povem, kaj pismo Diognetu, kar je v telesu duša, to so v svetu kristjani. In potem naredi dolgo primerjavo med dušo in kristjani. Meso sovraži dušo in se bojuje z njo, čeprav mu ta ne dela nobene krivice, ker mu brani uživati slasti. Prevod, tudi kristjane sovraži svet,
čeprav mu ne delajo krivice, nikakršne krivice, ker nasprotujejo slastem. In tako naredi še njih par takih stavkov in pove o tej vlogi kristijanov. Če duši ne strežeš z jedjo in pijačo, pomeni, ko se mi zahoče jesti ali piti, takoj vzamem, se mi zahoče požirek vode, takoj moram dobiti to flaško vode in požirek vode, ne šele takrat, ko naredimo pauzo. Se pravi, če nisem sposoben niti najmanjše odpovedi, potem je slabo z mano, potem moja duša ne postane krepka. Če pa znam, poznam askezo, če znam reči, v redu, bom pojedel, ko bo čas za to, potem pa postane duša krepkejša. Dejansko, telesu ne odgovorim na njegovo prvo željo in s tem krepim dušo. Kristjani? Tudi kristjani, kot duša, od dne do dne naraščajo, ko trpe kazni. Zdaj, kar je askeza za človeka, to je trpljenje za kristjane, askeza dušo okrepi in preganjanje tudi okrepi kristjane. Na tako pomembno mesto jih je postavil Bog, zato ne smejo pobegniti. Kristjan ima v družbi svoje pomembno mesto, ne sme se skriti v mišjo luknjo, ker ima sporočilo in poslanstvo za ta svet. In to ravno s svojo drugačnostjo. Poglejmo si nekaj točk, več jih boste pa še sami mogoče domislili ob tem besedilu, nekaj točk, v katerih se kristjani pokažejo kot drugačni v tedani družbi in kjer s to drugačnostjo izzivajo, hkrati pa tudi spreminjajo to družbo, ker pritegnejo še druge k sebi. Ovrednotenje odnosa do človeka. Že v antiki gotovo so obstajali, vedno so obstajali medčloveški odnosi, ki so temeljili na nekih človeških ozirih. Dostikrat tudi na človeški slavohlepnosti. Tukaj pa je zdaj odnos med ljudmi utemeljen na nečem novem, na Bogu, ker je Bog oče vseh. Zato smo mi med seboj bratje. Ljubezen drug do drugega ni zapovedana zaradi iskanja koristi, ampak je zapovedana od Boga, ker Bog ljubi. Zato smem in moram tudi jaz ljubiti. Zato, ker sem narejen po Božji podobi in ker Bog ljubi, zato naj tudi jaz ljubim. Ne v pričakovanju neke protivsluge, ampak v dajanju. Ker je Bog tisti, ki daje življenje, zato tudi jaz takrat, ko ljubim kot Božja podoba, tudi jaz sodelujem pri tem dajanju življenja. In sami ste že slišali, kje se v bistvu življenje rojeva in daje? Tam, kjer je ljubezen. In tam, kjer je zares ljubezen, tam se zares lahko rodi polno življenje. Če pa ni ljubezni, če je samo komerc, če je samo trgovina, daj dam, kako naj tam potem življenje zares zacveti in zaživi? Kakšno bo tisto življenje, ki je nastalo samo v nekem trgovskem odnosu? Krščanstvo pokaže tukaj na drugačnost. In išče in kaže na ovrednotenje odnosa med ljudmi, ki ceni tudi tiste, ki jih antika ni upoštevala. To so otroci, ki v antiki niso veljali nič praktično, sužni, ki jim krščanstvo ni navdihovalo uporov, ampak ki jim je dalo dostojanstvo Božjih otrok. Istega gospodarja imajo oni kot njihov gospodar. In tudi ubogih, ki niso samo sredstvo za mojo avtopromocijo, ampak so ubogi tisti, ki mi dajo priložnost, da ravnam po Božje, da Božje dobrine lahko delim z njimi. Tu imamo zdaj to drugo stvar, ki sem že nam je kazal, nova motivacija za dobrodelnost. Ne več zato, da bi sebe poviševal, pač pa, ker je to Božja zapoved in ker se ravno s to krščansko dobrodelnostjo vzpostavita solidarnost in vzajemnost. Tudi v starem krščanskem spisu, ki ga tukaj nisem navedel, ampak samo na kratko ga Hermasov
pastir, imate čudovito podobo, spis je tudi iz sredine drugega stoletja, okrog leta 150 iz Rima, tam je opis naravne podobe bresta in trte. Brest in trta rasteta skupaj. Tak način vinogradništva je bil takrat tudi. Trta se vzpenja po brestu in kaj se dogaja? Trta lahko obrodi sad, ker ima ob sebi brest. Če trta ne bi imela bresta in bi, bila, in bi se vila po tleh, bi zgnilo grozdje. Brest sam pa ne obrodi nič sadov. Se pravi, samo simbioza bresta in trte omogoča sadove. Samo če se revež lahko oklene nekega bogataša, ki mu da oporo, bosta oba skupaj rodila grozdje. Torej, bogataš potrebuje reveža. Ne samo revež potrebuje bogataša. To je zdaj ta vzajemnost v dobrodelnosti. Potrebujeta drug drugega, da skupaj obrodita sad. Drugačnost kristjanov, čeprav je pismo Diognetu govorilo, da nimajo svojega jezika, pa je vendarle krščanstvo prvi stoletji zaznamovala tudi lastna govorica. Tako kot se pravzaprav vsaka, kolikor toliko zaključena družba izraža z nekimi svojimi izrazi, kot imajo lovci, svoj žargon, pa ribiči, ki ga mi mogoče ne bi niti razumeli, sami se pa dobro razumejo, tako je tudi s kristjani. Za izražanje teh novih resničnosti, ki so specifične, so potrebovali nove izraze. Nekaj besed so potegnili preprosto iz hebrejščine, vzeli od judov. To nam je ostalo še recimo v našem slavnem amen. Amen je hebraizem. Potem tudi v latinščini, do latinščine in do hrvaščine je prišla beseda sabaot. V slovenščini smo to prevajali na različne načine v bogoslužju, to je pri svet, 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 si ti gospod, Bog vsega stvarstva, včasih nebesnih čet. Hrvati imajo pa kar sabaot, še ta hebraizem zraven. V latinščini se ga tudi ostane. Potem v latinski govorici ostaja cela vrsta grških besed. Kyrie eleison, tega včasih zapojemo še, ne? Je tudi grška beseda. Evharistija je grška beseda. Nismo prestavili v zahvalo. Če pravčemo, da je to hvalna daritev, ampak strokovno je še vedno Evharistija, Evharistija. In še nekaj takih besed je, ki smo jih kristjani razumeli, za pogana je beseda Evharistija samo zahvala. Za kristjana ta beseda pomeni poleg zahvale svet tudi še evharistično daritev. Za nas je to samo umevna beseda. Takrat pa, v tistem času pa nekateri so jo razumeli, nekateri pa ne. Za kristjane je to bil njihov poseben izraz, ki so ga samo oni razumeli, kaj to pomeni za njih. Prezbiter, diakon, to so običajne besede. Iz vsakdane govorice, ne iz religiozne. Beseda hiereus ali sacerdos, duhovnik, ni bila krščanska od začetka. So se izogibali tej besedi za duhovnika. Našli so neko drugo, starešina, prezbiter. Pa tudi potem diakon, služabnik. Potem si je tudi nekaj, to so tudi nekaj novih besed, so izumili po potrebi, recimo trojica, tri stvari skupaj, pač trojka. Je trojica, ni trojka. In pa simboli. Tukaj imate narisanih nekaj znakcev, ki so približno podobni nekim simbolom. Recimo prvi znakec se vam zdi kot črka H, pa ni. To je v bistvu črka eta, ki v bistvu sploh tudi ni črka eta, ampak je številka 8 v grščini. In zraven je tisti znakec, ki je bil še najbolj podoben v smerokotniku. To sta dva zelo krščanska simbola. Številka 8 je prišla na novo. Poleg tistih starih svetih števil, trojice, sedmice, so kristjani še osmico dodali. Ker je 8 tisto novo, kar pride po sedmici. 7 dni se teden vrti, potem pa je naenkrat, ko pa orbita, ko dobi dovolj hitrosti v orbiti, se pa lahko iz te orbite odpravi ven, to je pa 8. dan, ki v bistvu je dan, ki ne bo imel konca. To je zdaj pa večnost. In zato imajo na oblekah mučenci
označeno tole številko 8. Oni so že v 8. dnevu. Na mozaikih to recimo vidite starih. Osmerokotnik, krstilnice so bile osmerokotne. Ker s tem, ko vstopite v krstilnico, s tem na neki način umrete staremu svetu, ki se vrti v 7 dneh in vstopite v večnost. Tam je začetek vašega večnega življenja. Tam je smrt stare sedmice in začetek osmice. Zato je osmerokotna. In v krstni kopeli je voda, sicer tam noter ni bilo zlatih ribic, ampak vseeno so kristjani risali ribo. Tudi to je bil njihov, s tem so se ločevali od drugih. Da so narisali ribico in so tako vedeli, aha, ta je pa kristjan. Riba, ichthys, je akronim, se prve črke dajo, prve črke besed Jezus Kristus, Božji sin odrešenik, ichthys, dajo grško besedo za ribo. Potem pa se kristjani ločijo tudi v čisto praktični stvari. Vidi se, da je tukaj le pred vami nekdo, ki prelaga knjige, ki je bil knjižničar, ki ima še opravka z neko založbo. Pri kristjanih se tudi vidi, da je drugačen odnos do pisane besede. In sicer, ker imajo svoje tekste zapisane, imajo do teh zapisanih besedil drugačno novo spoštovanje in tudi uporabo. Pred seboj imamo zvitek in kodeks. Zvitek je starodavna oblika knjige, najstarejša, ki je veličastna, slovesna, ampak silno nepraktična. Kako boste tole brali? In če se vam zahoče prebrati nekaj iz začetka knjige, pa ste na koncu rolice, ali pa če bi radi pogledali najprej na konec, kako se že konča ta zgodba, je treba previjati. Vsi mi smo dovolj stari, da poznamo audiokasete. Kako se je včasih previjalo audiokasete in kako so potem začele škripati, če se jih je preveč previjalo. CD-ji ali pa MP3 pa lahko desno, levo. Ejte, to je pa kodeks. Kodeks, oblika knjige, kot je spodaj, je za kristjane dosti bolj praktična, če treba listati po svetem pismu, sem pa tja. In dejansko je po zaslugi krščanstva se knjiga iz zvitka preselila pravzaprav v kodeks. In je bolj praktična. In še zdaj, še elektronske knjige pravzaprav so postale malce drugačne. Pa še po tistih pravzaprav nam malo manjka listanje. Imajo tudi elektronske reklame, veste, da imate, jih lahko listate in obračate strani, kljub vsemu, čeprav so že elektronske. Če zdaj malo pogledamo še na sadove drugačnosti. Kristjani so bili torej v svetu drugačni, malo drugače so govorili. Verjetno je tudi pri modi, tudi to bi se dalo, sam nisem imel časa preštudirati, če se tudi moda kaj spreminjala zaradi kristjanov. Vemo, da rimske toge, ki so tudi malo bolj na poganstvo vezane, so se počasi ukinjale in so kristjani tudi začeli nositi te bolj preprostejše obleke, praktične obleke, ki so lažje za delo in hojo, ker v togo morate dejansko, rimsko togo je treba vaše zdržati. Ne morate imeti toge oblečene in imeti proste roke. Stalno je treba se nekje držati, mazati se cunje. Medtem, ko krščanske cunce so bile pa že bolj podobne tudi temu, kar je zdaj ne nosil. Seveda v tej smeri je šla moda v antiki. Odpustimo to pri strani. Kje so sadovi teh drugačnosti? Najprej rast cerkve. Ker so bili kristjani drugačni, so bili privlačni. Ljudje, ki so jih videli, kako živijo, so rekli, o, kako se imajo radi. Občudovali so jih. Imeli so naklonjenost pri ljudeh. Ne seveda pri vseh, pri mnogih pa. In tisti so se jim potem pridružili. To mislim, da je tudi model za misijon današnjega časa. Kristjani moramo živeti drugače in to tako drugače, da bo to privlačno. Pa ne privlačno v smislu reklame, lažje, boljše, ceneje, ampak lepo, plemenito, dobro. In tako potem raste cerkev. Tudi naša cerkev bo še, ima še prostor za rast. Tudi z našo drugačnostjo. Razvoj družbe. Ker so kristjani
določene vrednote zastavili drugače, je tudi družba postala drugačna. Merila za to, kaj je dobro in kaj je prav, so se začela spreminjati. Ne rečem, da so se že spremenila. Še vedno je veliko poganskega med nami. Ampak, če drugega ne, ko vidimo spodaj, ukinitev nekaterih krutih praks. Družba se razvija v smeri neke večje pravičnosti, večjega spoštovanja ljudi. In tudi kultura se razcveta. Antična kultura je bila visoka kultura, je bila lepa kultura, ampak vendarle zelo, zelo omejena na elito. Krščanstvo prinese kulturo množicam, vsem postavi na doseg rok, umetnost, bodi si glasbeno, slikarsko, kiparsko, besedno umetnost, ni več domena samo nekaterih redkih izbrancev. Vsi ljudje vidijo v cerkvi vrhunec umetniškega ustvarjanja. In pravzaprav v tistem, kar imenujemo temni, pa sploh ni temen srednji vek, je umetnost zelo močna ravno v cerkvi. Cerkva je pravzaprav edini prostor, kjer umetnost živi neprekinjeno od antike do današnjega časa. Potem pa umetnost najde še druge prostore, kar ni nič narobe, seveda ne. Ampak cerkev je vedno imela umetnost in je škoda, če je danes ne zna ceniti. To je prinesla v družbo, to recimo demokratizacijo umetnosti prinese cerkev. In potem ukinitev nekaterih krutih praks. V Rimu ni bilo nič nenavadnega gledati gladiatorske igre. Tam, kjer so se pobijali pred očmi drugih za zabavo. Gladiatori niso sicer vsi pomrli, ampak to ni bilo nič posebnega, da se tam dva borita na življenje in smrt. Danes je od tega ostal še boks, rokoborba in neke borilne veščine. Pa še tam se poskuša in se trudijo, da bi bilo čim manj smrtnih žrtev, pa še vedno so. Potem druga stvar, ki je bila, so bile igre z zvermi, lovske igre. Ko so se šli lovce za zabavo, pred publiko, spustili so zveri in v areno in potem so nagnali tam lovce, da so se borili z zvermi. Včasih, če so bili lovci uspešni, so se da pobili zveri. Če so bili pa taki miroljubni kot kristijani, so jih pa ti se zveri seveda požrle in ubile. Kaj je ostalo danes od tega? Ko so to prepovedali, bikoborbe. To je še ostanek antičnih stvari, ki še ni bil uspešno, oziroma se prav zdaj v teh letih nekako se zadnji naravovarstveniki še borijo, da bi še bikoborbe nekako ukinjali. Izpostavljanje otrok. Tu smo naredili korak naprej. Ni dovoljeno več otrok, ki jih ne bi želeli imeti, izpostaviti pred vrata pa ali pod vrečo neke kontejnerje. Čeprav se tudi to še kdaj zgodi, ampak je to nesprejemljivo. Nismo pa še prišli do tega, da bi svojim zgledom, svojim spoštovanjem in odnosom do otrok ukinili splav. Zakoni ga ne bodo preprečili. Preprečila ga bo kvečemu, oziroma to prakso bo ukinila drugačnost kristijanov. Kdaj bomo taki, da bomo tako drugačni in tako privlačni svojo drugačnost in tako vabljivi, da se nam bodo pridružili, tega pač ne vemo. Ali bo to 14 dni pred koncem sveta ali že kasneje.